Tovariši in tovarišice, to nedeljo, 27. novembra, bomo odločili o treh referendumskih vprašanjih. Mladi za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije tudi tokrat pozivamo k udeležbi na referendumih. Narod je že večkrat odločal o obliki državne ureditve. Naj si bo to ukinitev monarhije leta 1945 ali pa plebiscit leta 1990. Tokrat bomo odločili o organizaciji vlade Republike Slovenije. Pri odločitvi imamo v mislih socialno pravičnost, poštenost, tovarištvo, solidarnost in enakopravnost. Ena izmed vrednot, ki jih zagovarjamo, je tudi solidarnost. V nedeljo izkažemo solidarnost do vseh starejših in ljudi, ki jih zadeva dolgotrajna oskrba, pri tem pa se zavedajmo, da mednje sodijo tudi naši bližnji, za katere si vsi želimo, da bi imeli ustrezno oskrbo, ki si jo nedvomno zaslužijo. Kot tretje bomo odločali o prihodnosti radiotelevizije. V naši organizaciji smo svobodomiselni in menimo, da mora javna radiotelevizija delovati svobodno in strokovno, ne pa po političnem diktatu. Ob tem poudarimo, da trenutna zakonodaja omogoča upravljanje RTV ljudem, ki ne nasprotujejo novim pojavom nacizma in fašizma, pač pa jih malo da ne pozdravljajo. Antifašizem naj bo eno izmed vodil za našo odločitev v nedeljo. V naši organizaciji menimo, da udeležba na volitvah oziroma referendumih ni le pravica, pač pa tudi državljanska dolžnost. Tovariški pozdrav in se vidimo na volišču.